Sejem je odprt 57. in prav toliko jih ima povprečen slovenski kmet. In to je tudi zaskrbljujoč podatek in zato ni naključje, da so sejmu dali danes ime Sejem nove generacije. Kajti, če nova generacija ne bo v pravem času prevzemala kmetij, ko je še volja, ko je še energija, potem se slovenskim kmetijam ne bo dobro pisalo. Nam vsem pa ne brez podeželja. Podeželje namreč predstavlja več kot 3/4 ozemlja Slovenije. Zato je prav, da ga začnemo obravnavati kot ključnega za razvoj naše države. Slovenije brez podeželja ni. In na to dejstvo je politična in druga javnost v zadnjih desetletjih prerada in prepogosto pozabljala. Slovenski kmetje imate izjemno pomembno vlogo. Ste pridelovalci hrane, skrbniki raznolikosti slovenske krajine in pomembni soupravljavci naravnih virov. Evropsko pa skrbi za kmetijstvo komisar Phil Hogan, ki pravi, da tudi v kmetijstvu svet stoji na mladih, da potrebujejo več spodbud in sodobne tehnologije, skratka kmetijstvo, ki bo zanje privlačno. In kako privlačni so lahko mladi kmetje, če stavijo na lepa oblačila? Bodo imeli tako večji ugled? Ali so lahko lepo oblečene potice, še slajše potice. Ugotavljamo, da je velika težava v tem, da so ljudje na stojnicah nerazpoznavno oblečeni. Ko gremo s slavnostnimi oblačili v svet predstavljati Slovenijo, dejansko nimamo enotne, sodobne, prepoznavne oblačila, imamo samo klasične narodne noše, zato želimo narediti korak naprej. Če ima traktor, pa mora znati z njim tudi orati, kot je 3. avgusta 22 oračev v različnih kategorijah. Prva kategorija so dvobrazni plugi krajniki, kjer je prvo mesto dosegel Darko Tibalt iz Male Polane. Potem naslednja kategorija so obračalni plugi, kjer je prvo mesto zasedel Bakan Štefan iz Gradišča. Ter potem kategorija navadnih plugov, tam je prvo mesto zasedel Primož Sukič iz Gornje Slaveč. Ter kategorija starodobnike, kjer je prvo mesto zasedel Franc Hajdenjak iz Gornje Slaveč. Prihodnost predstavlja tudi mlado drevo, maskote pa predstavljajo razstavljavce. Teh je seveda precej več kot maskot. Še manj pa je bilo tokrat plesalcev polke. Očitno so plesali nekje drugje ali pa še vadijo.